Jutrišnja Evropa in jutrišnji Evropski parlament se bosta, bojim se, bistveno razlikovala od današnjega. Svetovna kriza, ki sploh še ni rekla zadnje besede, bo ustvarila in tudi že ustvarja množice novih evropskih revežev, ki jih skoraj že ne moremo prešteti. Nova evropska populacija, ki bo potrebovala pomoč, bo morala ustvariti v nas neko popolnoma novo občutljivost in popolnoma novo naravnanost za pomoč sočloveku, ki bo postala mnogo bolj pomembna kot karkoli drugega, kar jaz tako mislim, kar počne Evropa danes. V tem pogledu bi rada izpostavila dva problema, čeprav jih je v resnici veliko. Na eni strani mlade, ki šele štartajo v življenje, otroke, mladino in ki se jim tako imenovane enake možnosti vse bolj odmikajo. Enake možnosti Evropejcev vse bolj postavljajo pravljica in utopija, ne pa resničnost, ki so nam jo obljubili. Na drugi strani je starejša populacija, ki se množi, postajamo Evropa starcev. Za stare ljudi je treba poskrbeti na popolnoma drug način, treba jim je poskrbeti za dejavnosti, za zaslužke, ki na eni strani ne bodo ovirali mladih, na drugi strani jim bodo pa puščali človeško dostojanstvo, smisel življenja in tudi pridobivali ekonomijo potrebno v denar. Torej, vzemimo Evropo za res.